Ali se prostovoljstvo splača? Seveda se splača in to se včasih sliši kar tako malo svetoskrunsko, ker prostovoljstvo dostikrat razumemo kot nekaj, kar je samo po sebi altruistično, kar počnemo zato, da ustrežemo, pomagamo nekomu drugemu, kar počnemo zaradi nekoga drugega. Pa je to res? Če se vprašamo malce tudi sami sebe, če se poglobimo v to, ugotovimo, da je v vsakem prostovoljstvu, poleg seveda altruizma, tudi kanček egoizma. In dostikrat počnemo nekaj dobrega za drugega, mu pomagamo zato, ker s tem bodi si skrbimo za lasten družbeni ugled, skrbimo za svojo kariero, ki bo zaradi tega mogoče boljša. Učenci v osnovnih šolah, ki smo se jim, ali pa v srednjih šolah, ki smo se jim posvetili tudi v projektu Skola, se ukvarjajo s prostovoljstvom zato, ker jih včasih v to prisilijo učitelji, včasih v to prepričajo vrstniki in prostovoljstvo ima skratka 50, vsaj 50 različnih odtenkov, od tistega bolj čistega do tistega, ki je skoraj povsem egoistično. In vsaj 5 od teh 50 odtenkov smo prikazali v knjigi Bodi prostovoljec, bodi uspešen v šoli. Namreč ugotavljamo, da na prostovoljstvo oziroma na način prostovoljstva ne vpliva samo to, kaj ob tem čuti posameznik, ampak je bistveno odvisno od tega, kakšno je družbeno in kulturno okolje, v katerem prostovoljstvo poteka. Antropologi so v različnih raziskavah ugotavljali, da nekatera ljudstva prostovoljstva in nasploh altruizma ne obravnavajo posebej dobro, da je to neko znamenje, da je človek šibek, če si prostovoljec, če si dober do nekoga drugega. In mi smo izbrali 5 držav, iz katerih seveda prihajajo člani projektne skupine. Poleg Slovenije so tu še Francija, Belgija, Italija in še katero pozabo, Poljska seveda. In vsaka od teh ima svoje kulturno, družbeno, zgodovinsko ozadje in vsake od teh držav drugače gledamo na prostovoljstvo. Ponekod se bolj splača, ponekod manj. Kar je izjemno pomembno in kar je neka posredna ugotovitev tega projekta je, da na prostovoljstvo ne vpliva samo družbeno-kulturno okolje, ampak je še bolj mogoče celo pomembno to, s kom ste v razredu, kdo so vaši sodelavci, kdo so tisti ljudje okoli vas. Včasih je dovolj en človek, da zaneti iskro v srednjih šolah, s katerimi smo sodelovali, recimo neki entuziastični mentori, ki imajo ponavadi to zelo idealistično predstavo, da nekaj čistega, kot je prostovoljstvo, dejansko obstaja. In potem motivirajo učence, ki motivirajo drug drugega in tako se jih na stotine v bistvu pridruži nekemu gibanju, ki mlade povezuje med sabo in ki je smiselno, ne samo seveda za njih kot posameznike, ampak za celotno našo slovensko skupnost, konec koncev tudi za Evropsko unijo. In Evropska unija je verjetno, si predstavljam, tudi zato financirala ta projekt, ker se posveča tovrstni temi, ki je pomembna zato, da nas v te različnosti povezuje, torej da delamo nekaj dobrega drug za drugega. In hkrati zato, ker odgovarja na te neke ključne kompetence, o katerih govorijo različne evropski predpisi oziroma so neke težnje, da se mladi izobrazijo v teh kompetencah, da lahko skozi prostovoljstvo se naučijo biti bolj uspešni in se celo včasih tisti, ki zatavajo iz šole, vrnejo v šolski proces zato, ker se vključujejo v neke prostovoljske aktivnosti. Preden zaključim, bi se rad samo zahvalil sourednicama, Marjeti Pisk in pa Mojci Kovačič, ki sta pomagali spraviti knjigo na svet, pa še posebej hvala dvema inštitucijama, ki sta tesno sodelovali s projektom Slovenska filantropija in pa Zavod Bob in pa vsem tistim entuziastičnim učiteljem in učencem, ki so sodelovali v projektu, pa seveda založbi ZRC. Hvala.